下，下，下吧。Dobrodošli v novi rundi s Katko in Katjo. Zdaj smo jo pa počakala, da sem prvo povedala, da nisva zasrale. Tokrat en kratek vlog iz... Tanarepa. Kaj? Prej gremo na dopust, moram pa še po sončne kreme v Lidl. Sploh tele kids. Te so the best. Evo, kreme so ready. In grejo v kovček. Fok, fok. Spakiran. No, pač v resnici imam še vse za spakirati, to ni to, ampak... Ko bi bilo to dobro, da bi bilo džabe, da bi not vrgo in to bilo to. Naslednjič se vidimo, ko že gremo na Tenerife. Bye. Tist na Tenerifih je to, da je v bistvu mečken oblačno, pa piha, ampak problem je v tem, da sonce je pa močan. Normalno spet, tako da malo še pa tam. In tole je moja najljubša krema. Kid spray 50+, pa v sprayu. Jaz sem ful lina in ne maram onega pacanja in mazanja na roke. Mislim, se to tudi moraš razpacati, ampak je pač to mnogo lažje. Plus, mene sonce hiter napeče, tako da je pri meni 50, kakor obvezna, sploh pa za tatuje. Se mi zdi, da je tole a must. Veke. Ja, vek si ne bom namazala, ko je tako. Veke si tudi moraš mazati. A tako? Ne vem kako, ampak moraš si jih. Evo, veke. Čudovit kadar, a? Zaston masaža za masko spa. Seveda. Spremem. In izbola. Jep, mene in kamera. Za zaščito je treba poskrbeti. A veš, kaj mislim? To mislim. Sva pa imamo Nobel hotelu, ki imajo kar podzemno jamo. Smo vam hotel pokazati, kako idealno zgleda naš prvi družinski oddih na Tenerifi, ampak ker stvari niso tako rožnate, je tale mala že drugi dan zbolela in praktično cel teden smo imeli bolnega otroka. A ne? Sam, da si zdaj boljš, kaj gremo domov. Ojoj, še vidim. Da ste vse uživali v tem kratkem vlogi čez našega prvega dopusta. In se gledamo kmalu v juniju. Otrok kliče.